je ful težko zdaj zdelati nekaj zato, ker mogoče se bo nekaj zgodilo. To je ljudem tako težko nares, recimo. Se pravi, folk reče, jaz bom živel tako, ka bom, ker vem, da se bo mogoče nekaj slabega lahko zgodil, ampak it's not certain. But it's very certain, da jaz zdaj ne bom mogel potvati, da bo moja hrana petka dražja, da ne smem porabiti energije in tako naprej. Temu se jaz danes ne bom odrekel za zihar, zato ker mogoče čez 100 let bo nekaj boljš. A veš, ne?